Pokaži mi vinograd in povem ti, kdo si. To je kratka zgodba zelo posebnega vinogradnika, ki razume naravo, čuti naravo in v zadnjih 10 letih predeluje svoje vino na najbolj prijazen način, tako za naravo kot za pivce. V vinogradih sedi murve, ciprese, postavlja ribnike in skrbi za ptiči zarod. S svojimi vini je prisoten v svetovno znanih restauracijah. V njegovem vinu se prepleta ta njegovo avtorsko delo z delom matere narave. Sem Joško Grabner, kmet z Oslavja, majhen kmet, ki sem zelo mlad začel delati, pomagati očetu. Takrat, pred 50 leti, smo imeli, mislim, kmetijo, ki je bila v sklopu te kmetije, je bilo živinoreja, sadjarstvo in vinogradništvo. In počasi smo prišli na to, da smo tu opustili in si začeli baviti samo z vinogradništvom. Že kot mlad mi je bilo všeč vinogradništvo. Oče je bil zelo priden kmet, znal je delati, ljubuje zemljo in mi je pustil tudi mene. To je ta dar, da tudi jaz imam rad zemljo. In kot mlad sem tako začel menjavati delo mojega očeta, kar moj oče sicer ne bil zadovoljen, ampak je rekel, da je poskusiti, boš videl lahko, kdaj se boš ponovno vrnil na mojo cesto. Prav je imel, šel sem malo v moderno tehnologijo, kar s časom sem samo ugotovil, da ni ta prava stvar. Vina se bila če dalje manj všeč. Tisti sistem tehnoloških vin, filtriranih vin, tako da počasje sem tu si preusmeril in zdaj gledamo za delat vina čim na bolj naraven način. Iz moje gledi sem odstranil vse naprave, ki po mojem mnenju ne služijo za kvalitetu dobrega vina. S tem, da sem odstranil največje jeklo, hladilno napravo, pneumatsko prešo, filter, ne rabimo umetnih glivic in zdaj v zadnjih od leta 16 naprej niti ne robkamo več. Ne. In tako, da sem dosežil, sem s tem sistemem sem dosežil, to, ker jaz pravim, da delati dobro vino je kot iskati čisto vodo. Čisto vodo iščeš pri studencu. S tem, da sem vse te moderne stvari odstranil, mislim, da sem prišel študencu. Studenec čista voda. Mislim, na svetu vina sta dva, jaz pojmujem kot dva načina pridelava vina. Pojdi zvedovanje trga, kaj kupec hoče, ali pa delati vino. Jaz hočem delati vino, kjer je narava in imate glavno besedo. Hvala lepa.